А я думал, как до тихо носи. Там послали цели, да. Tudi v tej skupini je tako uspešen prvi štart. Brent Leroux je že krenil na progi številka 4, ulov za čim boljšim rezultatom. Jean Rudolph pa dal na progi številka 6, nekoliko rezerviran. Brent Leroux letos 45-75, izjemen rezultat, je že v prednosti. Dvoma v prvem favoritu sicer ni, sicer pa Brent letos že odličen tudi v teku na 400 metrov z ovirami, kjer je premagal mejo 50 sekund. Sledita mu tako Rudolph, Jean kot Macuh in pa Zakrajšek, vendar pa Brent prehaja v ciljno ravnino s kar veliko prednostjo. Kako se bo končal tale izziv na 400 metrov, tale finalni tek, spoštovani obiskovalci, gremo z malo močnejšo spodbudo. Brent Leroux prehaja proti cilju kot prvi, Macuh kot drugi, Jean Rudolph tretji. Brent Leroux je brez težav zmagal 7.